bi bila v dobrem položaju, a ne 100% na evropskem prvenstvu v Izraelu. Tole je priložnost in gol. To je gol, ki Sloveniji prinaša uvrstitev na evropsko prvenstvo. Strelec zadetka pa številko 10, Niko Casalo. Še minuta. Ga podaja na Yildiz, za tole priložno za Turčijo. Strel proti vratom in ena proti ena. In druge. Turčija je imela tri priložnosti. Najprej po kotu preko gola, potem še strel v vratnico. Izjemna priložnost za Turčijo. Tole priložno za Slovenijo, ki vodi na evropsko prvenstvo. Vseh preostalih 12 ekip pa bomo, mislim, da dobili prav danes. Medtem je nova priložnost za Turčijo, preveč prostora na desni strani. Preveč imamo tole priložnost! 3-2! 3-2! To je seveda voda na mlin. Slovenski reprezentanci, spet hitro izgubljeno žoga Slovenije. Tole je nova situacija za Turčijo. Neverjetna tekma, res čestitke enim in drugim. Enostavno je treba biti pošten. Turčija si je zaslužila tudi tale tretji zadetek. Tole je še ena priložnost. Neverjetno. Kdo drug kot Yildiz? Za en napad je naši vendarle še lahko zmogli, ampak tule je ravno obratno. Arda Güler v kazenski prostor preko gola. Tule je imela Turčija med žogo, ampak ni časa, konec je tek.